Zdravo, danes smo dotaknili ene zadeve in sicer vision board, tabla viziji, ciljev, planiranje neke vrste. Zdaj, ponavadi na vision boardu ljudje dajo stvari gor, ki si jih resnično želijo in ponavadi niti ne vejo, kako jih bodo dosegli. Ena moja situacija je recimo, da zdaj grem iz Ljubljane in se mi je ta zadeva v bistvu zgodila po 10 letih, ne bom rekel glih čakanja, ampak grajenja samega sebe. Zakaj se nekatere stvari ne morejo zgoditi prej? Ker se mora vse poklopiti, da lahko pride do te situacije. Zdaj, točno kaj poklopiti in na kakšen način iz moje situacije vam trenutno ne morem povedati. Vam bom v kakšnem videu kasnej. Lahko vam pa povem eno drugo zadevo, da včasih se nam pa zgodi, da se zadeva obrne v parih minutah. Ali pa v enem mesecu, ali pa pač hitrejš. Recimo, taka zadeva je bila, ko smo šli snemati en video spot, jaz sem si seveda želel, da bi nastopil enkrat tudi video spotu. In potem je bilo zadeva taka, da je imela ista oseba dve vlogi. Pa so rekli, to ne bo v redu. Jaz sem pa bil takrat zraven na snemanju in mi je rekel, moj prijatelj, a bi lahko ti nastopil v tem video spotu? Sej ne bo te dosti videti, samo srajco ti bomo dali, pa metuljčka, pa boš nastopil. Jaz sem se strinjal. In kar želim s tem povedati je, da včasih se nam bodo zadeve na hitro obrnile. Pol kasnej, ker seveda tam sem v neko stransko vlogo, sem si želel, jaz bi enkrat nastopil tako video spotu, ker sem se pač dosti družil z glasbeniki, da bi tudi jaz enkrat nastopil v video spotu. To je bila nekje moja želja, jaz nisem tega nobeno povedal. To je bilo na mojem vision boardu. In kasnej me prijatelj Vili vpraša, če bi snemal skupaj z orkestrom Vilija Marinška en video spot. In smo tudi posneli video spot Gospod Kaplan. Mislim, da je to eden dost gledanih video spotov. Vrti se tudi na Radio Veseljak, tudi na YouTubeu je kar dost gledan. Narejen je bolj na humoren način in meni tisto takrat zelo všeč. Kar vam želim pa povedati je, da nekatere stvari se vam bodo v življenju zgodile na hitr, ker je situacija taka, da se lahko zgodi. Nekatere stvari pa bodo rabile nek proces. Proces, da vi zrastete, proces, da se vi določene stvari naučite in pa proces, da se v življenju tudi na drugi strani, kamor, v kjero smer vi greste, določene stvari poklopijo kot neke puzle, da pridete na tisto delovno mesto, recimo, ali pa da pridete na tisto situacijo, v mojem primeru snemanje. In tu se prej ne bi moglo zgoditi, ker recimo ne bi bilo komada še zunaj, ker ne bi poznovnega človeka in tako naprej. Ogromno je stvari. Zihar imate vi kakšno situacijo v svojemu življenju, da ste želeli mogoče nek delovno mesto dobiti, pa se je dejansko mogli vse poklopiti skupaj in ste ga dobili. Jaz poznam sicer en tak neravno prijetno situacijo, ko je oseba dobila delovno mesto, ki si ga želela. Ne vem, če bi vam povedal, no, ampak lahko samo to povem, da oseba, ki je že bila sprejeta, je na žalost umrla. To je resnična zgodba, to se ne zmišljujem. Oseba je že umrla in so drugo kandidatko poklicali na njeno delovno mesto. Zdaj, jaz ne želim nobenemu, da se mu kaj takega zgodi. Ne želim definitivno ne komerkoli. Nobenemu. Ampak so situacije, ko se lahko na hitro obrne, ko niti ne pričakujemo, da se nam obrne. Seveda, kakšne situacije so drugačne, so lepše. Recimo, nekdo da odpoved in na tisto delovno mesto pridemo lahko mi. Če gledamo iz strani delovnega mesta. Zdaj, gledamo lahko drugo situacijo. Recimo, imate nek sanjski avto in si želite, za vas je mogoče nek sanjski avto, nekdo se je pa naveličil tega avta in je drug sanjski avto zdaj za njega. In v taki situaciji se vam lahko zgodi, da boste rekli, ok, jaz sem dobil sanjski avto, nekdo se ga je pa znebil. In zdaj, kaj boste v taki situaciji naredili? Ja, seveda, če je za vas sanjski avto, si ga boste kupili. In
Tukaj je še ena zadeva. Ne želimo si vsi istih stvari. Ne želimo si vsi, ne vem, Ferrarija, ne želimo si vsi BMW-ja. Nekateri si želijo neki drug avto, je za njih sanjski avto, mogoče nek enoprostorc, mogoče nek oldtimer. In vedeti morate, da ljudje imamo različne cilje. Tudi nekatere cilje s časoma prerastemo, si jih ne želimo več. Ali pa dobimo nekaj v življenju, pa rečemo, ok, s to zadevo, ne vem, z motorjem, z avtom, z ladjo, karkoli pač imamo, sem dosegel nekaj v življenju, sem videl, kakšna situacija je, zdaj pa jaz tega ne potrebujem več in bom pač prodal. In nekdo, ki ima mogoče to na svojem vision boardu, si želi in ravno v tistem trenutku, ko vi prodajate, on lahko kupi. Ali pa ravno takrat, ko nekdo drug nek prodaja, vi lahko kupite. In tak način pač deluje svet, da si največkrat želimo neke cilje čim boljše in jih gradimo seveda počas. Ne želimo si vsi istega, ne želimo si vsi, ne vem, zaslužiti 5000 evrov ali pa 10000, nekateri si želijo 500000 na mesec zaslužiti in s tem ni nič narobe. In tega se zavedite, da nekateri imajo zelo visoke cilje in ambicije, nekateri imajo, ne vem, hotelsko verigo in z njo služijo recimo tak denar. Nekateri imajo pa eno stanovanje, pa ga recimo dajajo. In so cilji mogoče različni, mogoče nekomu tistih, ne vem, 200-300 evrov od stanovanja pomeni ogromno. Mogoče pa nekomu, ki ima pa mogoče 10 stanovanj, je pa tisto neka malenkost, ki ima mogoče hotelsko verigo, pa zasluži zraven, ne vem, 500000. Zmišljujem se stvari, ampak da boste lažje razumeli, da nimamo istih ciljev vsi, da nekateri cilji tudi trajajo dlje časa, da do njih prijemo. Če ima recimo nekdo, če smo že pri hotelski verigi, če ima cilj nekdo neko hotelsko verigo imeti, najbrž jo ne bo dobil v parih minutah ali pa v parih dneh, tako kot kar sem jaz dobil vlogo v videospotu. Ni pa nujno, mogoče pa zadane ne vem koliko milijonov na lotu ali pa podeduje. A veste, so situacije, ko se niti ne zavedamo, mogoče nekdo ne ve, da lahko nekaj podeduje, podedvol, pa mogoče hotelsko verige podeduje, mogoče tudi denarja podeduje, da je dobil. Glavno, situacija je ogromna, ampak kar vam želim povedati je, ko boste imeli nek cilj, če je to cilj kupiti avto, boste verjetno na tem cilju delali na kakšen način. Če mogoče premalo zaslužite, si boste še eno službo najdeli. Ali boste najdeli drugo službo, kjer boste več zaslužili. Ali boste, glavno se pravim, ogromno je stvari, ampak dejstvo pa je, da boste delali na tem. Vision board ni mišljen, da sedimo pred njim ali pa stojimo ali pa ležimo kakorkoli, da ga samo gledamo in da nič ne naredimo. Vision board je samo, da vemo, v katero smer želimo iti, da ne pozabimo svojega fokusa. Torej, naš fokus, v katero smer hodimo. Če kdaj izgubimo svojo smer, da rečemo, ok, imam vision board, vem, kam grem in tisto smer bom hodil in delil na tem. Zdaj, vision board je lahko na nekem papirju, lahko je to nek plakat, lahko je to ozadje na računalniku, ozadje na telefonu, lahko si samo napišete nek papir, pa si ga ponavljate. Zakaj je lahko to različno? Ker ljudje smo različni. Različni tipi ljudi smo. Tu se bom dotaknil v kakšnem drugem videu, ampak samo tukaj. Ugotoviti morate, a ste vizualen tip človeka, a ste auditiven, a ste oboje, a ste ki čist redga. Obstaja več tipov ljudi. In ko boste to ugotovili, mogoče boste videli, da vam niti ne paše vizualizirati toliko, kolikor mogoče, da se posnamete in poslušate svoje cilje v poslušalkah. Oboje je pravilno. Mogoče najboljša celo kombinacija obojega ali pa čim večjih teh zadev. Recimo, en primer vision boarda je, ko je ena situacija, vem, da je bila, nek človek si je želel nek avto kupiti in kaj naredil? Šel je v trgovino, je prosil, če se on lahko usede v ta avto. Gospod je bil kinestetični tip človeka, se pravi, on je, kar je občutil, se pravi, on je mogel občutiti,
kaj si on dejansko želi. On si je predstavljal, ko si je usedel ta avto, da on že to ima. Da on sedi v tistem avtu in da se vozi. Seveda avta ni kupil iz danes na jutri, ampak ta avto je s časoma imel, ga je kupil. Seveda je pa tudi delo na tem. Dajte se zavedati, da goč je čudno slišati, ampak ne pade z lufta nič, ampak kaj pa pade iz lufta, je pa to, da pridejo priložnosti. Se pravi, priložnosti bodo padle iz lufta, spoznali boste ljudi, spoznali boste, ne vem, najdi na internetu neke možnosti, kaj lahko naredite. In to je tisto, kar pade iz lufta. Ne pade mogoč denar, ampak pade priložnost, kjer lahko zaslužite denar. Če boste pa vi se odločili za to situacijo ali ne, je pa vaša stvar. Če boste videli, da vas to veseli, da radi to počnete, da je nek izziv, če to naredite, potem boste to z veseljem naredili, če pa zraven nek zaslužite, je pa še tukaj boljše. In so vam, da sem komarkoli vsaj mečkem pomagal, pa mogoč dal neko istočnico, da si naredite vision board. Sam imam vision board na računalniku, na namizju, se pravi za ozadje, na telefonu ga imam, zaradi tega, da vsakič, ko pogledam telefon, vidim tisto, kar si želim doseči v življenju. Tako da mogoče za razmislek. Imejte lep dan. Čau.